Na celjski areni Petrol so nogometaši Celja pričakali Luko Koper. Koper je tudi pod taktirko Štulca dosegel prvo zmago pred krogi, tokrat pa so gostovali pri Celju, ki je na zadnjih tekmah v zelo dobri formi. Prva akcija tekme je pripadla Koprčanom, Črnigoj si je priboril žogo, meril močno, ampak nekoliko previsoko, ostala je pri začetnem izidu. Ena lepših akcij v prvem polčasu, lepa kombinacija Celja, Miškić je našel Oršiča, ki pa ni meril dovolj natančno, Hasić je bil tokrat zanesljiv. Še en prosti strel, Oršič je streljal daleč, brez težav Ermin Hasić, nato pa nova kombinacija Celjanov, podal je Ahmedi, žitko je streljal, a nekoliko zgrešil koprska vrata. V predzadnji minuti prvega polčasa pa vendarle gol, predložek Oršiča, na pravem mestu Miškić, ki je žogo z glavo pospravil mrežo za prednost Celja 1:0. Več od igre domači v prvem delu in ob koncu tudi zadetek za minimalno prednost. Drugi polčas in prva akcija Grofov, žoga na drugo vratnico, podal je Ahmedi, z glavo pa je mimo gola meril Sani. Še ena akcija Koprčanov, žoga pred vrata, Žibert je streljal po odbiti žogi s škaricami, a izkazal se je kotnik, ki je bil brez težav več kot dobro postavljen. Koper pa je vendarle prišel do nove akcije in s tem tudi do izenačenja. Gregorič je našel Pučka, ki je meril ob prvi vratnici in premagal kotnika za 1:1. Lepa kombinacija Gregorič-Pučko za izenačenje na areni Petrol. Do konca še nekaj obetavnih akcij, najprej so poskušali domači, žoga je prišla do Žureja po strelu Sanija, a v zadnjem trenutku je žogo v kot izbil Šme. Nato pa še velika priložnost Koprčanov, pred vrata je prišel Mitrović, ampak na koncu je pravočasno iz gola stekel kotnik in preprečil najhujše. Celjani v zadnji minuti še enkrat nevarni, Ahmedi je našel Sanija, ki je meril, a na koncu strel mimo gola. To je bila še zadnja akcija tekme, ob koncu srečanja Celje Koper 1:1. Nekako ne moramo biti najbolj zadovoljni z današnjo predstavo. Kljub vsemu mi fantom čestitko za prigarano točko. Nekako pa igra ni stekla, ni bilo nekih, bom rekel, neke pretirane dinamike. Kljub vsemu, mogoče smo bili malce bliže zmagi, ampak bom rekel, ni to. Kot ste omenili, manjkalo je energije, posledično tudi predvsem manj priložnosti. Ja, res je, tukaj sigurno se pozna odsotnost Krajcarja v zadnji liniji, po drugi strani odsotnost Verbiča v sprednji liniji in nekako smo kompenzirali po igralnih mestih, nekako se ni steklo po naših željah, ampak še enkrat, pomembno je, da nismo izgubili, si pa želimo, bom rekel, predvsem kar se igre tiče, veliko več. Jaz mislim, da smo v srečanje odšli odločno, da smo želeli v Celju narediti rezultat, da v prvem polčasu nismo si niti mi, niti Celju ustvarili nekih priložnosti, ta pravih, čeprav mi določene situacije smo imeli, žal premalo odločni, na koncu dobili v sami končnici polčasa prepoceni zadetek, ampak potem smo nekako v garderobi povedali, kje je problem in mislim, da smo v drugem polčasu igrali boljšo, dobro tekmo in da smo povsem zasluženo osvojili tu točko, ki bi mogoče po določenih situacijah, če bi bili bolj konkretni in če bi igralec mogoče bolje odreagiral, ko je šel 1:1 z domačim vratarjem, mogoče bi jo začinili z 3 točkami.